Добр дан и поздравим его, да, и Сречни клиц. Мое имя е Мартина, и то е наша нова промоцијска оддаја за сплетно стран www.nika.si пошелница купон, кер си лахко за всакин клицем коме покличете, даунлодате две мелодии и уживајмо во глазби на тези супер страни наши, Ника страни. Погледимо кај имамо тука. Погледимо кај имамо тука за вас. Представимо две ужигалици, али се спомнимо те игре. Ali se spomnimo predstavite dve ožigalici, ker je danes super nedelja in nas morda mnogo ljudi ne spremlja, sem se odločila, da tisti, ki me spremlja, si lahko prisluži zdaj, imam tukaj že 1000 evrov za vas nagrade. Prav ste me slišali. 1000 evrov nagrado imam za vas. Zato, ker samo mi morate predstaviti največjo številko, hočem dobiti. Samo predstavite mi dve ožigalici, tukaj imam jih gor na naši slikici. Ali vas kaj moti na tej sliki? Upam, da vas ne. Dajmo, predstavite mi samo dve ožigalici, imate za predstaviti. Dve moramo predstaviti. 1000 evrov imam nagrado, že začetniška nagrada je 1000 evrov. Tale igra je zelo dobitna, saj smo že včeraj podarili. Zato gremo zdaj dve ožigalici, imam tukaj vas za predstaviti, kdo bo danes moj prvi klicatelj in morda že moj prvi zmagovalec. Samo tukaj imate dve ožigalici za predstaviti. Poglejmo si, katere številke imam tukaj. 4, 3, 6, 9. Iz teh ožigalic, katere sestavljajo to število, moram dobiti največje možno število. Zato kdo mi ga lahko pove, dajmo zdaj, dajmo začeti. Kdo bo moj prvi klicatelj? Za 1000 evri dobitka, nič 9, nič 6, 3, 3, nič, dajmo srečni klic. Kdo bo moj prvi klicatelj? Ali bom že potem šla drugo igro? Čakam samo še na vaš klic, samo dvignite telefon slušalko in me pokličite. Povejte mi največ možno število. Če mi lahko predstavite dve ožigalici, gremo zdaj. Kdo bo moj prvi klicatelj? Kaj delamo to super nedeljo? Jaz vem, da tukaj zbiram denar. Zbiram denar za vas. 1000 evrov je nagrada, samo če dobite največje možno število iz mojih žigalic tukaj. Predstavite mi dve, žigalic ne dodajamo, zato gremo se potruditi. Kdo bo moj prvi klicatelj? Ali se zdaj že igramo? Imam tukaj že 1000 evrov. Gremo zdaj. Če imate doma ožigalice, jaz vem, da jih imam že tukaj pripravljenih. Nažalost vam ne morem pomagati, zato pripravite si doma ožigalice, poigrajte se na mizi, malce se igrajte z njimi, kajti meni se zdi, da je tako najlažje, kar lahko storite. Če imate ožigalice doma, se ne obotavljati, postavite jih v 4369, točno tako, kot so postavljene na moji slikici tukaj. Postavite jih v te številke. In na to se malce igrajte. Predstavite mi dve, da dobite večje število, kot je to tukaj gor. In na to spet jih postavite nazaj in na to predstavite še enkrat, zato da bomo dobili največje možno število. Pišete si vaše variante, karkoli ste dobili, zato da dobimo potem največje možno število. To je zelo lahka igra, samo predstavite mi dve ožigalici. Hočem podariti to nedeljo 1000 evrov za vas. 1000 evrov. To je zelo lahka igra to nedeljo. Včeraj je bila ista igra, predstavite mi dve ožigalici. In sem podarila 1500 evrov, eni srečni gospe sem podarila 1500 evrov. Nisem morala verjeti, ampak gospa je mi povedala pravilno veliko število. Kdo bo danes tisti srečnež? 1000 evrov je danes tukaj. Včeraj sem mi že podarila 1500, ker je bila super lepa sobota. Kdo mi bo to nedeljo? Ker je nedelja, sem že naredila začetniško nagrado, 1000 evrov, komu jih bom lahko podarila? Dajmo tako kot včeraj, če se mi bote dovolj potrudili, kot se mi je gospa včeraj potrudila in odnesla 1500 evrov, bote morda vi odnesli danes 1000 evrov je nagrade. Čakam zdaj mojega prvega klicatelja, ki se je že poigral z ožigalicami. Katera je danes moja največja številka? Samo predstavite mi dve ožigalici,
pazite, žigalic ne dodajamo, število mora pa biti največje možno. Če mi predstavite dve žigalici, zato dajmo zdaj se poigrati. Čakam samo na vas. Zdaj čakam na vas, na mojega profesionalca, kje ste zdaj. 1000 evrov nagrade, če se poigrate z mojimi žigalicami tukaj zdaj. Kdo bo to nedeljo srečen zmagovalec? Ali se je potrebno skoncentrirati? Vem, da se je potrebno, zato se malce umirimo, zadihajmo, se sprostimo in si poglejmo poblizu te moje vžigalice. Priporočam, da zdaj skupaj sodelujete z mano. Poiščite si doma vžigalice, upam, da jih imate, drugače lahko to tudi delate za zobotrebci, zakaj pa ne? To je isto in tako. Dobite si vžigalice in jih sestavite točno tako, kot jih imam jaz sestavljeno tukaj. Sestavite jih v točno tole linijo in na to iz tega števila prestavite dve, da dobimo največje možno število. Postavite jih na to nazaj in probajte večkrat, ponavljam, večkrat morate probati, ker morda ta prvi poskus ne bo ta pravi poskus, ki vam bo omogočil največje možno število, zato morate večkrat probati, tako kot je gospa včeraj. Še enkrat čestitam za včeraj, sem podarila ogromno nagrado in danes upam spet narediti isto. Prestavite mi moji dve vžigalici iz tega števila, gremo večkrat poskusiti. Za 1000 evrov morate večkrat poskusiti, nažalost ni dovolj samo en poskus. Čakam zdaj na vas. Dve vžigalici, kje smo zdaj, ali že predstavljamo, ali se že igramo. Tukaj vam kažem dve, samo zato, ker se morate potruditi. Z dvema vžigalic ne dodajamo, nažalost jih ne morem dodajati. Če bom slišala, da ste mi jih dodajali, ampak nažalost tako ne gre, ker sem to že dobila enkrat. Tako se ne gremo, samo predstavljamo jih. 1000 evrov še vedno čaka tukaj na mojega zmagovalca. Naša igra se je šele začela in naša nagrada je že tako ogromna, zato ker imamo še potem naslednje igre. Hočem čim prej podariti ta denar. To je naša super lahka igra, samo vzeti si morate malce časa, malce več časa, ker je več poskusov mogočih. Večkrat mi poskusite in katera bo vaše največje število, predvidevam, da si jih pišete na list, upam, da si jih pišete in na to največje možno številko mi sporočite na 09-9-6-3-3-0. Ali boste vi prvi, ki mi boste znali povedati največje možno število? Me prav zanima, če boste vi prvi. To je zdaj tisti, ki mi lahko pove. Dajmo, še vedno vas čakam slišati, kdo si bo danes prislužil to veliko nagrado. Včeraj je bila starejša gospa, je dobila glavni dobitek. Kdo bo danes to srečno nedeljo? Komu bom danes podarila kar 1000 evrov, če mi poišče največje možno število? Koncentrirajte se na vžigalice, naj vas ne zamoti kaj na tej moji slikici. Nobene druge podrobnosti vam ni treba gledati, morda smo zanalaž dali kakšno tako slikico, da vas zamoti. Nekatere ja, nekatere ne. Samo ne se pustiti motiti, poglejte si vžigalice. Dala vam bom zdaj časa 1 minuto in pol. Kaj pravite na 1 minuto in pol? Hočem uro, da se štarta zdaj. Dobro, zdaj upam, da je bilo to dovolj časa. Imam tukaj 1 minuto in pol za mojega prvega klicatelja. Dala sem vam že dovolj časa, da mi ugotovite, 1 minuto in pol imam tukaj za vas in na to 1000 evrov bo morda podarjenih, da grem z naslednjimi igricami naprej. Gremo zdaj. Prvi klicatelj, ne se mi ugotavljati, zato ker morda boste točno vi odnesli 1000 evrov danes. Kdo mi je že predstavil? Kdo mi že predstavil dve vžigalici in dobil največje možno število? Imam še samo par sekund iz časa, približno 1 minutko. In na to bo moj klicatelj tukaj z mano v studiju 09-6-3-3-0. Če ste mi že dobili največje možno število, če ste mi predstavili dve vžigalici. Čas se izteka, zato ne se mi ugotavljati. Moj prvi klicatelj bo zdaj tukaj z mano in 1000 evrov bo morda že zdaj podarila. To bo moj prvi klicatelj.
Čas se izteka, imamo še samo par sekund iz časa. Kje smo zdaj, kje je moj klicatelj? Počasi mi bo zvonil telefon, tule ga imam. Zato mi bo telefon in klicatelj pod mano. Ali bo 1000 evrov že podarjeni? Zdaj je čas, da pridete vi na vrsto. Tipkajte telefonsko številko in mi povejte vaše največje možno število. Upam, da bo točno to, ki ga pričakujem slišati. Dajmo prvi klicatelj. Že zelo težko pričakujem vaš glas v studiu. Kje ste zdaj? Katere je vaše največje možno število? Ali bo točno to zmagalo? 1000 evrov, moja ura se iztega. Kje ste zdaj? Kje je moj klicatelj? To je zelo dobitna, lahka igra. Zato pričakujem slišati vas zdaj. Moja ura se iztekla. Kje je zdaj moj klicatelj? Ali vas bom slišala to sekundo v studiu? Čas za klicanje bo počasi končan, zato ker bom slišala klicatelja. Koga slišim, nažalost, ni več možnosti klicati, še posebej, če bo odgovor pravilen, na to bo 1000 evrov podarjenih in gremo na naslednjo lažjo igrico, ki pa ne bo imela tako visoke nagrade, se opravičujem, ampak če boste prepozni, ne morem vam pomagati. Dajmo zdaj moj prvi klicatelj, da vas slišim. Kakšen bo vaš odgovor? Ali že imate odgovor za mene? Halo, halo, imamo klicatelja, da slišim vaš odgovor. Halo, klicatelj, ali se slišimo? Halo. Halo, se slišimo, dober dan, vaš odgovor, prosim. Halo, dober dan. Dober dan, odgovor. Odgovor je pa rdeča pa modra. Kako prosim, katero je število vaše? Kakšno je največje število? Ne slišimo se. Rdeča pa modra. To je napačen odgovor. Napačen odgovor, napačna igra. Nažalost, to ni bil naš odgovor. To je napačen odgovor. Jaz ne iščem paru, jaz iščem največje možno število. To je bil naš odgovor tukaj. Kažem vam tukaj zdaj rešitev. Hočem zdaj naslednjo igro. Naslednjo igro hočem, ker nažalost nisem dobila mojega zmagovalca. Upam, da boste to mojo naslednjo igro razumeli veliko bolje, kot ste mojo prejšnjo igro, ker je pač lažja. Sem zelo razočarana nad vami, ker sem mislila, da vam podarila 1000 evrov. Gremo potem zdaj naslednjo igro, ker želim podariti danes denar. Dobro, zdaj me malo skrivate, ker imamo slikice. Imamo zdaj, poiščite mi slikico. Najdite mi tisto eno slikico, ki se ločuje. Katera je tista ena slika? 200 evrov imam nagrado tukaj za vas. Najdite mi tisto slikico, ki je različna, ki se razlikuje. Katera je moja slikica? Katero slikico iščem? 200 evrov bom podarila. Prejšnjič, nažalost, mi je gospod povedal čisto drugačen odgovor, kot sem pričakovala. Za barve, jaz sem zahtevala za ožigalice največje možno število, ampak v redu, nažalost, nisem podarila 1000 evrov. Dobro, imamo zdaj drugo igro za vas, ker hočem danes podariti denar, ker je super dan. Je nedelja, danes je super srečna nedelja za nekoga in 200 evrov bom podarila za tole igrico. 200 evrov, poiščite mi eno slikico. Katera je tista slikica, nič, devet, nič, šest, tri, tri, nič? Katera je tale slikica, ki se ločuje od vseh drugih? Se premikajo in upam, da vas to ne bo zamotilo. Ali že vete, katera je ta slikica? Poglejte si jih zelo poblizu, primerjajte jih. Primerjajte mi tele slikice, to je zelo lahka igra. Zelo lahka igrica, gremo, daj, primerjajte ta prvo, ta drugo, tretjo, gremo, katera se ločuje. Morda pomaga, če si pogledate poblizu, morda vam pomaga, če grete malce oddaleč pogledat in vidite tisto majhno malenkost, ko se ena slika razlikuje. Ni mi treba pa povedati, katera malenkost je.
Vaša naloga je samo, da mi povete polje. Samo povejte mi polje slikice. Črko in številko pričakujem od vas. Dajmo moj prvi klicatelj, kateri bo z mano tukaj v studiju. 090-633-0. Katera slikica se razlikuje od vseh drugih slikic? So premikajoče slike, zato upam, da vas to ne bo zmedlo. Ena slika, druga slika, katera bi lahko bila? Čakam samo na vaš odgovor. Vem, da je ogromno slikic, samo pogledajte si, imamo stolce in vrstice. Stolpce in vrstice in vi mi morate povedati številko in črko, v kateri se skriva moja slikica, to je polje. To polje določa tisto sliko, ki je drugačna od drugih. Ali jo vidite? Ali mi lahko povete drugačno sliko že zdaj, ali je bilo to dovolj časa? 090-633-0 za vas, če ste najdli mojo slikico, za 200 evrov nagrade gremo zdaj. 200 evrov. To bo bogatejši za 200 evrov to super nedeljo. Jaz imam tale občutek, da je danes srečen dan za nekoga. Danes je zelo super dan. Nekdo bo bogatejši za 200 evrov. Samo povejte mi slikico, katera se razlikuje. Meni je ta igra zelo pri srcu, zelo rada se zabavam z njo in igram tudi, da poiščem, katera slikica je. Nažalost, vam ne moram pomagati, zato ker je nagrada ogromna. 200 evrov, če mi najdete slikico. Iščemo ta pravo slikico. Tista, ki se razlikuje. Katera je? Dajmo, poglejmo si jih. Vem, da se premikajo in naj vas ne zamoti nič. Samo povedati mi morate ta pravo polje, katera se razlikuje. Ena je pač drugačna, ampak katera bi bila, nažalost, vam ne moram pomagati. Iščem eno slikico, ki ima eno zelo očitno, morda neočitno razliko, odvisno za kogarkoli. Poiščite mi tisto eno sliko. 200 evrov želim podariti zdaj. Mislim, da je bilo morda že dovolj časa, ne vem. Pojdite malce bližje ekranu, malce bližje ekranu, tako da boste videli slike od blizu in poglejte si, katera se razlikuje. Vem, da je težko, zato ker je veliko slikic na ekranu. Ali ste vi tisti, ki jo vidite? Jaz se še nisem opazila. Morda bi rabili malce več časa. Gremo zdaj. Koncentracija na višku in najdite mi tisto eno sliko. Ali smo jo že najdli? Ena razlikica je. Vem, da je veliko slikic. Vem, da imate ogromno izbiro. Naj vas ne zmede to število slik. Imamo 72 slikic. 72, to je ogromno. Morda je to pretežko za vas, ker je tako slikic. Vem, da kar zasede cel ekran. Zato bom podvojila mojo nagrado od 200 evrov na 400 evrov. Zdaj imam 400 evrov nagrado tukaj za tistega, ki mi iz teh 72 slikic najde tisto eno, ki se razlikuje. 71 slikic je enakih, čisto enakih. Ena pa se razlikuje. Imam zdaj že 400 evrov tukaj za mojega zmagovalca, ki mi lahko najde tole sliko. 400 evrov preštevam tukaj. Samo čakam na vas. 400 evrov za samo eno slikico. Gremo zdaj. To ni tako težko za vas, ker je nagrada ogromna in vem, da se je vredno potruditi.
Čakam samo zdaj mojega klicatelja. Vem, da je težka igra, ampak zaupam vam, da zmorete. Kje smo zdaj? Ali jo iščemo? Ali iščemo po vrsticah? Iščemo po stolpcih? To ni tako težko. Morda pomaga, če si pogledate od daleč. Nekaterim ta igra na žalost pač ne gre, zato ker je morda to preveč slik. Imamo jih kar 72. To zasede celoten ekran. Imam ogromno slik, zato ker je nagrada podvojena. Ali ste mi že našli tisto, ki je drugačna? Ne pustiti, da vas kdo prehiti. 400 evrov imam tukaj in še vedno čakam mojega zmagovalca. 09-0-6-3-3-0. Dajmo, potrudimo se. Poiščite mi slikico. Morda se grete zdaj to, ja, ta je, ne, ni, morate se mi prepričati. Moram slišati pravo polje, da ne bom slišala slučajno napačno polje. Prepričajte se, da je pravilno. Tukaj imam 400 evrov. Ali jih moram prešteti? Dobro, 400 evrov je pač tukaj zelo ogromna nagrada. Ogromna. Zato samo čakam zdaj na mojega zmagovalca. Poglejmo si jih poblizu, morda tudi oddaleč. Dajmo zdaj. Poglejmo si slikice. Primerjajmo jih. Vzemimo si malce časa, muziko sem umirila, zato se lahko zelo dobro skoncentrirate. 400 evrov je tukaj za mojega zmagovalca. Kar 400 evrov za eno slikico. Gremo zdaj se potruditi, katera slikica se razlikuje. Povejte mi številko in črko polja. Številko in črko polja, samo to zahtevam od vas, katera je tista ena slika. Ne iščem dveh različnih, ne iščem treh, ampak samo ena se mi razlikuje, zato je zelo olajšana igra. Če bi bile dve sliki, ne bi bilo tako lahko, ampak samo eno slikico mi morate povedati in 400 evrov je vaših danes. Kje je zdaj moj prvi klicatelj? Ali smo že našli tisto slikico, ki je drugačna od vseh teh drugih slikic? Vem, da jih je veliko, ampak jaz sem zelo prepričana, da če se potrudite, jo morate najti. Ali vas morda moti, da se premikajo? Naj vas ne moti. Samo povejte mi eno polje in 400 evrov bom podarila in na to imam še druge igrice za vas. Samo moram slišati mojega klicatelja. Nočem obdržati 400 evrov tukaj. Dajmo, če ste zdaj že našli tisto drugačno slikico, 09-0-6-3-3-0, kje smo zdaj? Kje je moj klicatelj? Moj profesionalec, ki lahko najde napako kar tako. Vem, da zmorete. Kdo takoj opazi nekaj, kar ne štima? Kaj se ne ujema? Ena slikica je drugačna, ima eno napako. Ni mi treba govoriti, kakšno napako ima, samo povejte mi tisto sliko. Ali smo že našli? 400 evrov nagrade za tistega, ki mi zdaj najde tole sliko. Zdaj počasi že pričakujem mojega klicatelja. Hočem vas slišati.
Dajmo se potruditi, zdaj je vaš čas za razmišljanje, ker ure še nisem podala, ampak ni več tako veliko časa. Zdaj je že dovolj dolgo to na ekranu, 400 evrov že dovolj dolgo čaka tukaj. Zdaj počasi bo moj klicatelj tukaj z mano. In upam na pravilen odgovor, ne mi govoriti napačnega, kje smo zdaj. Ena slika, katera bi bila. Malce je drugačna. Napaka na žalost ni tako očitna, zato ker potem bi bilo prelahko. Ne morem vam tako olajšati igre. Olajšala sem vam samo tako, da je ena slika drugačna od vseh drugih. Da jih ni več. Kje smo zdaj, klicatelj? Povejte mi tisto eno sliko, ki se razlikuje in si pridobite 400 evrov, če boste moj prvi klicatelj. In če bo vaš odgovor pravilen, odnesete 400 evrov. To super nedeljo, nekdo bo bogatejši. Za 400 evrov tukaj moje nagrade. Ker je slikic ogromno. Zato morate biti resen profesionalec, da mi najdete tukaj ven eno sliko, ki se razlikuje. Morda rabite za to toliko časa, ker jih je ogromno in nekateri pač na žalost ne morejo najti ene slike. Morda jih moti to, da se premikajo slike, ne vem. Koncentracija na višku, upam, da jo že imate. Vem, da je težko, ker je ogromno slik, ampak zato smo podvojili nagrado iz 200 evrov na kar 400 evrov. Gremo, moj profesionalec, 400 evrov je vaših, samo najdite mi eno sliko. Zdaj je vaš čas za razmišljanje. Tukaj imam vaših 400 evrov, ki jih bom kmalu podarila. Poglejmo si te moje slikice. So vse posod po celem ekranu. Katero polje skriva tole sliko? Katero je tisto polje? Morate mi ga povedati. Če mi boste povedali, ja, tista slika od spodaj, leva, desna, peta slika, ne morem vam podariti 400 evrov, vi mi morate povedati, naprimer, primer, D7 ali karkoli, vi mi morate povedati številko in črko, da bom vedela, katero je tisto polje. Pričakujem od vas samo, da mi vtipkate našo telefonsko 0909633 in samo povete polje in 400 evrov je vaših. Vem pa, da je težka igra, ker jih je ogromno. Ogromno slikic, zato gremo se poigrati in najdimo razliko. To je super igrica za zgodaj zjutraj, to je super igrica za preden, da se dan začne in lahko se malce poigramo. In ne samo to. Če mi boste povedali pravilno rešitev, bo 400 evrov tudi vaših. Kje smo zdaj? Ali se zavedamo, katera slika je tista? Eno sliko iščem. Eno slikico, naj vas ne zmede. Dobre, klicatelj, vem, da je ogromno slik, ampak zdaj sem že mislila, da bom lahko podarila 400 evrov. To je pa morda že bilo dovolj časa, kaj se vam ne zdi? Je bilo to dovolj časa? Ali bom morala obdržati 400 evrov? Kje je moj klicatelj zdaj? Katera slika je tista, ki ne ustreza drugim slikam? Imamo jih 72. To je ogromno slik. Se zavedam tega, ampak nagrada je tudi zelo ogromna. Je 400 evrov samo, da mi najdete eno sliko.
Zavedati se morate, da je tudi nagrada ogromna. Ni več 200 evrov, ampak že 400 evrov. Gremo mi poiskati eno slikico? Ali je treba morda povečati nagrado, ker je tako ogromno slik? 500 evrov zdaj. 500 evrov za mojega klicatelja. To je že polovica od 1000 evrov. Vem, da je težko. Vem, da si ubijate v glavo, katera slika bi lahko bila, ampak sem prepričana o vas, da zmorete. 500 evrov je tukaj za mojega zmagovalca zdaj. Pazite, ne več 200, ne več 400, ampak kar 500 evrov za mojega zmagovalca. 500 takov imam tukaj. Jih preštevam pred vami. Komu jih bom podarila? Samo potrudite se in mi najdite eno slikico. Vem, da vam lahko uspe. Kdo je moj zmagovalec? Težko ga že pričakujem. Kdo bo? Jaz bi v tem času morda že našla sliko. Nočem se hvaliti, ampak to je bilo že dovolj časa. Dovolj časa, če me spremljate že od začetka igre. Ne vem, ali ste obupali. Ne mi obupati za 500 evrov. To se je zelo vredno potruditi. Morda bo nekateri, ki je komaj zdaj prešatil na moj kanal, na tole oddajo. Morda je takoj že opazil eno sliko. Ampak ne vem, če je to možno, zato ker jih je kar 72. To je ogromno slikic. Ne vem, če je možno v tako kratkem času opaziti eno razliko. Treba se je potruditi, priti bližje ekranu in si poglejte od blizu, katera slika se razlikuje. Treba se je potruditi. Tako je. Toliko slik sem vam dala, zato ker hočem malce otežiti tole igro, zato ker je nagrada že ogromna. To je že polovica od 1000 evrov. Zdaj že 500 evrov tukaj za mojega zmagovalca. Dajmo si pogledati podrobnosti. Poglejte si, eno sliko hočem slišati. Hočem slišati polje. Črko in številko moje slikice za 500 evrov nagrade. Kar ne morem verjeti, da je za samo poiščite mi eno sliko 500 evrov nagrade. Očitno to nedeljo hočem zmagovalca in hočem podariti 500 evrov. Ena slika. 500 evrov. Preračunajte, ali je vredno se potruditi najti eno razliko. Mojega klicatelja še ni bilo tukaj z mano. Imam 500 evrov. Vem, da je težko. Vem, da je težka igra, zato ker je tako ogromno slik. Ampak dajmo se potruditi. Imam nagrado ogromno tukaj. 500 evrov. Kdo je tisti profesionalc, ki se mi bo potrudil? Dajmo 0909633, moj profesionalec. In ne pozabiti, da z vsakim klicom, ker je to naša promocijska oddaja, si lahko downloadate zastojn vaši najljubši dve melodiji iz spletne strani www.nika.si pošeljnica kupon. Uživamo v glasbi, tudi vmes skorešujemo mojo igrico, si lahko slučite vaše super melodije. Samo prvo mi najdite razliko. Najdite jo. Vem, da jo zmorete, samo potrudite se mi. Potrudite se za 500 evrov, katera je tista slika. To je zelo lahko in ne razumem, zakaj še nisem slišala odgovora. Ali je preveč slik za nekatere? Vem, da nekdo je 100% že razrešil tole moje nalogo. Kje smo zdaj, da vas slišim? 500 evrov, moj prvi klicatelj, hočem vas slišati zdaj. Zdaj tukaj z mano v studiju. Ali je bilo to morda dovolj časa? Ali ste že našli eno slikico? Kdo bo tisti? Kdo bo tisti, ki bo našel eno slikico? 500 evrov za mojega zmagovalca. Še vedno preštevam tukaj.
eno polje vam pridobi 500 evrov, če boste vi prvi, ki mi povete, katera slika se razlikuje od vseh 71 slikic, katera je tista, ki je še ena zraven, ki je dodana in se ne sklaja z drugimi slikicami. 72 jih je vse skupaj, 71 jih je v istih, čisto istih. Ena pa se razlikuje. In če mi jo vi znate povedati, je 500 evrov vaših. Dajmo si pogledati pobliže. Ena slikica. Črko in številko polja zahtevam od vas, da mi povete. Zato, ker drugače ne moram vedeti, katero mislite. Gremo zdaj, upam, da vam odzadje pomaga rdeče odzadje za večjo koncentracijo. Vem, da zmorete. Gremo, moj klicatelj. Eno sliko pričakujem, da mi povete zdaj. 500 evrov je vaši in to je naša super hitra igrica za vas, ker morate se samo skoncentrirati in mi najti slikico. Ena je tista, ampak katera je odvisno od vas, da mi povete. 500 evrov je za vas tukaj. Ne razumem, zakaj mi še niste znali povedati ali se ne dovolj koncentrirate. Se ne potrudite dovolj za 500 evrov ali je to morda premajhna nagrada? Jaz mislim, da ne. 500 evrov je ogromna vsota za samo, če mi poiščete eno sliko. Ogromna vsota denarja. Komu lahko ta denar podarim? Ne morem več čakati. 500 evrov želim že enkrat podariti. Ampak komu? Dajmo klicatelj, da vas slišim. Katero polje iščem? Eno sliko mi najdite, ki je različna od drugih. Eno sliko zahtevam, nič več. To je bilo morda zdaj dovolj časa. Ali bo počasi moj klicatelj z mano? Kaj delate ta trenutek? Ali me spremljate? Tisti, ki spremljajo mojo oddajo, vem, da zmorete. Tisti, ki so zdaj zunaj, ne vem, kaj delajo, imajo neka hišna pravila in me ne spremljajo. Ne morejo dobiti 500 evrov, na žalost. Vi, ki me spremljati, se potrudite. Tisti, ki me spremljajo, lahko samo dobijo 500 evrov, samo če najdejo ta pravo sliko. Drugi, na žalost, ne bojo mogli. 500 evrov si lahko prislužite samo vi danes, kar tako, samo pokličite in mi povejte polje. Komu bom podarila to ogromno vsoto denarja, če mi samo poišče eno sliko, ki je drugačna? To je naša super edinstvena priložnost tukaj, to nedeljo. Kdo mi zna povedati? Srečna nedelja, srečna igra, en srečen zmagovalec, na žalost samo eden. 500 evrov ne bom delila, ne bom dajala na pol, ampak celoten znesek si lahko prisluži samo eden to nedeljo danes. Tisti, ki mi najde eno sliko, ki se razlikuje od drugih. Ali boste to vi? Dajmo, če ste jo našli. 0906330, da vas slišim. Ali že imamo sliko? Ni več veliko časa. Ni več veliko časa za mojega zmagovalca. 500 evrov imam tukaj. Kdo bo moj klicatelj? Kdo bo to srečno nedeljo odnesel 500 evrov? Nisem še slišala odgovora. Ali morda še niste našli? To je vaša zadnja priložnost. Kje smo zdaj? Zadnja priložnost za mojega zmagovalca. 500 evrov imam nagrado tukaj za vas. 500 evrov in to je naša srečna lahka igra. Prav lahka je.
Samo poglejte si in primerjajte slikice. Morda gre to nekaterim lažje, nekaterim težje, ampak vaša zadnja priložnost za 500 evrov to nedeljo, skoraj 1000 evrov. To je polovica od 1000 evrov, zato je vredno se potruditi. Kje smo zdaj? Za 500 evrov, moj srečen zmagovalec. Moja majica je danes še iste barve, kot pa je to od zadje. To mora nekaj pomeniti, da to nedeljo bom podarila nekomu 500 evrov. A je morda rdeča od nekoga srečna barva? Vem, da moja je. Kdo bo zmagovalec? 500 evrov za eno slikico. Povejte mi polje, črko in številko ali številko in črko. Mene zanima samo, da čujem oboje. In to mi določi polje vaše slike, katero ste mislili. Vaša zadnja priložnost za 500 evrov je, da mi najdete slikico. Kje je moj zmagovalec zdaj? Vem, da ga bom slišala vsak trenutek tukaj z mano. 0906330. Vem, da je ogromno slik. Ampak dajmo se potruditi za 500 evrov to srečno nedeljo, kdo mi jih bo odnesel. Kdo bo bogatejši za 500 evrov to nedeljo? Nekaterim je pač to pretežko ali me morda ne spremljajo. Nekateri me pač ne spremljajo, ker 500 evrov je še vedno tukaj z mano, kar ne morem verjeti, da še nobeden ni najdel te moje slike. Samo eno mi najdite. To je vse, kar pričakujem od vas. Zelo je težko, vem, da je težko, ampak gremo zdaj, eno slikico pričakujem. Malce težko je že, ampak vem, da zmorete. Vem, da zmorete, ena slika je, katera bi lahko bila. Kar 72 jih imam tukaj na ekranu. Jih je 72. 71 jih je enakih, ampak ena je tista slika, ki se ločuje. Grem, moj klicatelj, prosim, da se mi potrudite. Povejte mi pravilen odgovor in 500 evrov je lahko vaših, 0906330. Najdite mi eno sliko, to srečno nedeljo, to je naša super zabavna igra. To je bolje kot loterija, saj vi vete odgovor, to ni treba ugibati, samo morate se mi prepričati in 500 evrov je vaših. Samo potruditi se mi morate, zato ker je ogromno slik. Vem, da jih je veliko. Kdo se mi bo potrudil za tole nagrado? Kje je moj zmagovalec? Kje je moj klicatelj zdaj? 0906330, dajmo klicatelj. Samo čakam slišati vaš odgovor in podariti 500 evrov nekomu danes, to nedeljo. Komu jih bom podarila? Gledam tele moje slikice. Jaz mislim, da se mi že dozdeva, katera bi lahko bila. Čakam na pravilen odgovor zdaj. Morda je bilo to dovolj časa. Mogoče bom morala pa zaključiti tole oddajo, brez da podarim 500 evrov, zato ker je to že dovolj dolgo. Tukaj na zaslonu so te slikice. 500 evrov še nisem podarila. To je nekoga super srečna nedelja, od nekoga je danes zelo srečen dan. Kdo bo tisti, ki me prvi pokliče, kdo bo tisti, ki pride z mano v studio? 500 evrov je tukaj za vas, srečen klicatelj, kdo ste vi? Tukaj odštevam vaših 500 evrov, če mi poiščete eno slikico, ki se razlikuje. Dajmo se potruditi. Ker je to zadnja priložnost, je zdaj že 500 evrov nagrade tukaj za vas. Najdite eno sliko, eno slikico in povejte mi polje, v kateri se skriva. Črko in številko hočem slišati, tako je. Ne mi samo govoriti, tale od spodaj, od zgoraj, ne morem tega sprejeti. Morate mi povedati točno polje, da lahko podarim 500 evrov, da ne bom slučajno slišala napačnega odgovora. Ker 500 evrov želim podariti to nedeljo, ampak komu jih lahko podarim? Dajmo klicatelj, najdite mi eno sliko. Samo eno sliko mi najdite in 500 evrov bom podarila točno vam. Kaj vse si lahko kupite za 500 evrov? Zdaj je še čas za počitnice.
to lahko še investirate v počitnice, morda boste dlje dni lahko tam, če ne druga, si lahko privoščite morda kaj več. Vem, da nekateri zelo močno rabijo ta denar. In morda jim ta igra ne gre dovolj dobro. Na žalost se boste pač morali potruditi. Tistim, katera ta igra ne gre, na žalost ne morem vam pomagati, ker 500 evrov je nagramna ograda, nagrada je zelo ogromna in zelo sem že zmenena, ker ta igra se končuje in sem razočarana, ker nisem še podarila te nagrade. Zato gremo zdaj se potruditi. Sem skoraj že povedala, katera je tista slika, ampak tega ne bom. 500 evrov imam tukaj za vas, hočem jo slišati od vas, zato gremo zdaj. Najdite mi jo vi, sam jo morate poiskati. Dajmo nič 9 nič, jaz 3 nič. 500 evrov je tukaj. Kaj počnemo to super nedeljo? 500 evrov imam tukaj za vas in iščem samo, katera slika je bila tista. Zadnjo priložnost imamo. 72 slikic. In ena se razlikuje. Kje smo zdaj? Vem, da zmorete. Dobro, potrudite se mi za 500 evrov. Drugače bom pač morala denar obdržati. Kje smo zdaj? Ali smo se dovolj potrudili? Delamo morda kaj drugega? Ne mi obupati, če je ogromno slikic. 500 evrov je zdaj že nagrada, prej je bila 200, na to 400, zdaj imam že 500 evrov, ker se zavedam, da je ogromno slikic. Zavedam se, da jih je zelo veliko, ampak vem, da zmorete. Samo eden si lahko danes prisluži 500 evrov. Nažalost, samo eden. Nagrada je že kar 500 evrov visoka. To je zelo ogromno za to lahko igrico. Nagrada je tako velika zaradi tega, ker imamo slike čez cel ekran, ponavadi ni toliko slik, zato razumem morda, da nekateri niti nočejo igrati moje igrice, ker je toliko slik, zaseda cel ekran. Ne mi obupati, če jih je tako veliko. To samo povedi, da se morate malce bolj potruditi in da je nagrada večja. To je zdaj zadnja priložnost in moj klicatelj bo počasi tukaj z mano. Ne se pustiti prehiteti. Če imate vi pravilen odgovor za mene, me takoj pokličite, da vam lahko podarim 500 evrov, drugače vas bo kdo prehitel in potem, na žalost, ne morem več pomagati. 500 evrov bom podarila. Ali boste to vi? To bo moj srečen klicatelj to nedeljo. Konec oddaje je zdaj že tukaj. Počasi se bližamo koncu. Končati bom morala mojo igrico. Ali bo to brez zmagovalca? Sem zelo razočarana. Kje smo zdaj za 500 evrov? Počasi bo to konec igre. Čakam točno na vas. Konec igre se končuje. Dajte mi najti sliko. Ni več veliko časa. Gremo zdaj, najdite hitro tisto slikico, ki se razlikuje. Dovolj časa sem vam pustila. 500 evrov imam še vedno tukaj in nisem še podarila. Kje smo zdaj? Kje je moj klicatelj? Zdaj se počasi igra končuje in bom imela mojega zmagovalca. Seveda, če bo pravilen odgovor, če bo napačen odgovor, nažalost ne morem podariti te nagrade. Gremo slišati pravilen odgovor.
ena slika je tale tista, ki se ločuje. Zdaj sem že zelo na trnih, ker je že konec moje igre in zdaj klicatelj, če mi povete tisto sliko, ki se ločuje od drugih, je 500 evrov v vašem žepu. Tukaj jih imam, vaših 500 evrov je tukaj za vas. Kdo mi lahko pove? Kdo mi bo lahko povedal točno tole sliko, katero iščem? Dajmo, klicatelj, konec igre je že, zato ne morem več dolgo imeti teh slikic zgor na ekranu. 500 evrov hočem podariti, ampak je konec igre in morda jih niti ne bom podarila, ker nisem še slišala klicatelja. Dajte se skoncentrirati, povejte mi polje, v katerem se skriva tale napačna slikica. Ena je, katera? Ena slika, ne več, ne dve, ne tri. Kje smo zdaj, klicatelj? Nič, devet, nič, jaz, tri, tri, nič. 500 evrov samo čaka tukaj na mojega klicatelja. Ne se mi pustiti mest. Počasi bo konec naše igre. V tem času pričakujem slišati klicatelja. Zdaj kmalo bo tukaj z mano v studiju, morda vsako sekundo. Lahko tudi vsak trenutek. Ne morem vam povedati, ampak zdaj, ker je že konec moje igrice, bom nekomu podarila 500 evrov, če mi pove pravilen odgovor. Ali bom slišala točno vas v studiju, nič, devet, nič, jaz, tri, tri, nič. Gremo zdaj, povejte mi tisto slikico, ki je drugačna. Vem, da boste zmogli. Sem 100%, da nekdo je že v tem času našel slikico. Zakaj mi še niste povedali pravilnega odgovora? Katera je ta slika, ne se pustiti zmes? Hočem točno ta pravilni odgovor. Tisto sliko, ki se razlikuje, hočem jo. Imam 900 tukaj. Kar 500 evrov za mojega klicatelja. Konec igre je počasi, zato ne vem, če bom lahko podarila. Koliko slik smo rekli, da imamo tukaj? Koliko slik vas moti? Se tudi premikajo, zato vem, da je težko. Ali preštejemo slikice? Ni jih vam treba šteti. Imamo jih 72. Eno tistih je drugačna, 500 evrov je nagrade tukaj. In kje je zdaj moj zmagovalec? Nagrada ni 50 evrov, nagrada je 500 evrov. Zato ne razumem, zakaj še ni nekdo potrudil dovolj, da najde eno sliko. Dobro, kje je zdaj moj zmagovalec? 500 evrov bom počasi podarila. Kdo bo tisti? Lahko se mi predstavite, ko prijete z mano tukaj v studio. Jaz mislim, da vam moram dati zdaj uro, zato ker to je bilo že dovolj časa. Dala vam bom eno minuto in pol. Eno minuto in pol časa, to je vaša zadnja priložnost. Hočem zdaj mojega zmagovalca v tej eni minuti in pol. Dovolj časa ste imeli. Dovolj sem že čakala. Ali ste pripravljeni? Ali ste pripravljeni za mojo uro? Ali ste pripravljeni, da štartam uro in ali ste že našli sliko? Zdaj, na žalost, bom morala štartati z mojo uro. Ali ste pripravljeni? Ste najli tisto eno sliko? Dajmo jo poiskati. Ura se bo počasi začela in moj klicatelj bo tukaj z mano v studiju. Še zdaj imate čas, da jo najdete, preden štartam uro. Zato, ker hočem, da mi najdete ta pravo sliko. Ure še nisem začela. Kje smo zdaj?
uro sem štartala in zdaj pričakujem, da pride moj klicatelj. Zdaj se odšteva ena minuta in pol in zdaj bo moj klicatelj počasi z mano. 500 evrov bom podarila in zdaj počasi gremo zdaj. Imamo še samo malce časa. Moja ura se odšteva. To je konec moje igrice. Konec oddaje, konec vsega, ne morem vam več omogočiti nagrade, ker zdaj pričakujem pravilen odgovor slišati, 0906330, kje je znamo klicate. Eno minuto še imamo in to se tudi izteka. Ali ste najdli že eno slikico? Dobro, ena minuta se izteka, tukaj zdaj že hočem slišati vaš odgovor, vaš pravilen odgovor. Polje, v katerem se skriva moja napačna slikica. Povejte mi črko in številko ali obratno številko in črko, da slišim tole napačno polje. 500 evrov zdaj tukaj bom podarila v tej eni minutki, ki se mi odšteva. To bo moj prvi klicatelj, 0906330. Gremo zdaj, je bilo že dovolj časa, da ste najdli sliko. Konec zdaj in konec igre, nekdo bo za 500 evrov bogatejši, kdo bo? Dajmo zdaj, ura se izteka. 500 evrov bom podarila. Povejte mi pravilno polje, katerega iščem. Samo vas čakam. 500 evrov bom podarila zdaj. Moj naslednji klicatelj bo tukaj z mano v studiju, ko se moja ura izteče. Kje je zdaj moj klicatelj? Še vedno imate čas. 0906330 za 500 evrov. Kdo mi je najdu slikico? Ura se izteka. Zelo malce časa še imamo. Malo časa, zato zdaj pričakujem od vas slišati točno tisto sliko, pravo polje. Gremo, moj klicatelj, tukaj boste z mano v studiju vsak čas vas bom slišala, še vedno je čas poklicati. Dokler jaz slišim mojega klicatelja, imam zdaj 9 momentov časa. 9 trenutkov, zdaj že 8 trenutkov, 7 trenutkov, dajmo klicatelj, ali boste vi z mano v studiju za 500 evrov več. 6 trenutkov, 5 trenutkov, najdite mi hitro sliko, še vedno je čas. 4 trenutki, ali je dovolj časa za poklicati. 500 evrov, 3 trenutki in zdaj bo moj klicatelj počasi z mano. Slišala bom, da bo zazvonil telefon. 2 trenutka, 1 trenutek in 500 evrov bo podarjeni. Čas se je iztekel. Zdaj bo moj klicatelj z mano vsak trenutek. Ko se ta trenutek izteče, nažalost ne bo več možnosti. Konec zdaje in konec igre. Zdaj bo moj klicatelj tukaj z mano in 500 evrov upam, da bom podarila za pravilno polje. Še je čas, da pokličete. Vsak trenutek bo z mano klicatelj. To je zadnji trenutek. Zdaj bo zazvonil moj telefon. Klicatelj bo tukaj z mano. Konec časa za vas. Zdaj je konec časa, konec, nimamo več časa. Klicatelj, tukaj boste z mano. Zdaj vas bom pa slišal, ni več časa. Halo, halo, počasi bo klicatelj tukaj z mano. Kdo bo zmagal 500 evrov? Kje je zdaj moj klicatelj? Ali je še vedno čas poklicati? Gremo pohiteti, ali je še vedno čas? Težko pričakujem slišati mojega klicatelja za 500 evrov. Halo, halo, klicatelj, se slišimo, vaš odgovor, prosim. Dobar dan, želim. Dobar dan. B10. B10. Ali je pravilni odgovor B10? Ja, pravilen odgovor je. Bravo, 500 evrov sem podarila tukaj, gospod, čestitam vam. 500 evrov je vaših. Zelo dobro, hvala, da ste sodelovali z mano tukaj v studiju. 500 evrov sem to super nedeljo podarila, sem vedela, da zmorete. Bilo je ogromno slik, ampak sem vedela, da mi boste zmogli. Hvala lepa, da ste sodelovali z mano in vidimo se spet jutri. Hvala lepa, nasvidenje.